Ekipa je Glevanova. Niko Iščeva. A Nike ni. Gdje je Nika? Nika je u nevarnosti. Prekleta kača. A bi ti sploh kdaj u življenju rada videla odvetniška licenca? Samo ti jo lahko zaščiteš. Roka je stran od Nike. Kam gre Nika? Nova slovenska serija V imenu ljudstva. V nedeljo 2. februarja ob 20. na Prvem.